Živjo! Pozdravljeni in dobrodošli na kanalu Društva turističnih vodnikov Slovenije. Moje ime je Irina in sem turistična vodnica. Danes se vam oglašam iz Ljubljane. Nahajam se na poti spominov in tovarištva. Ljubljančani ji rečemo kar PST. No, PST je med Ljubljančani zelo priljubljena pot. Sem prihajamo na sproščanje, druženje in pa rekreacijo. A gremo? Pot je dolga 34 km. Ob njej raste več kot 7000 dreves, zato velja za najdaljši mestni drevored in eno največjih zelenih površin mesta. Ni čudno, da ji pravimo tudi zeleni prstan Ljubljane ali zelena soba mesta. Pot poteka po trasi Bodeče žice, ki je med drugo svetovno vojno obdajala Ljubljano. Dobra 2 tedna potem, ko je Ljubljano okupirala fašistična italijanska vojska, so v mestu ustanovili osvobodilno fronto in Ljubljana je postala žarišče upora. Okupator je na vsak način želel uničiti močno odporniško gibanje, osamiti mesto od zaledja in prekiniti stike med mestom, ki je bilo rekrutno in pa logistično središče, in pa zaledjem, kjer se je nahajala odporniška vojska. Tako so Ljubljano obdali z bodečo žico. Prehod v mesto in iz mesta je bil mogoč samo na posameznih cestnih delih in še to s posebnim dovoljenjem. Skupaj z bunkerji in stražnimi stolpi je bila Ljubljana močno zastražena. Uvedli so tudi policijsko uro, stopnjevalo se je nasilje in pa streljanje talcev. Ljubljana je tako pravzaprav postala pravo urbano koncentracijsko taborišče. Ljubljančani so tako živeli celih 1170 dni, kar je več kot 3 leta. Bodeča žica je ljudem jasno sporočala, da so ujetniki na svoji lastni zemlji v svojih domovih. Pogum Ljubljančanov in pa njihov upor proti okupatorju vsako leto obeležimo s tradicionalnim pohodom ob žici. Tega pohoda se v povprečju udeleži okoli 30 000 ljudi. Prireditev traja 3 dni in vsako leto se začne na četrtek pred 9. majem. 9. maj je namreč dan, ko praznujemo osvoboditev Ljubljane in pa konec 2. svetovne vojne. Prvi dan se na pot podajo vrtčevski otroci, naslednji dan šolarji, v soboto pa vsi ostali. Tisti, ki nameravajo končati cel krog, ki nameravajo prehoditi celih 34 km, dobijo takšne kartone. In na 8 kontrolnih točkah dobijo žige, vpisani pa so tudi časi prihodov. In če uspeš, dobiš potem takole medaljo. Verjetno se zdaj sprašujete, če je ta medalja moja? Je. No, nažalost, zaradi trenutne situacije s koronavirusom letošnji pohod ob žici odpade. Ampak PST bo tu tudi naslednje leto, imamo torej več časa, da se pripravimo na pohod ob žici. Hvala za vašo pozornost, jaz vas lepo pozdravljam in obenem vabim v našo družbo naslednjo nedeljo. Lepo se imejte, adijo!